Živijo. Živijo, Marko. Kličem da vprašam, da boste kje začeli plužiti, ceste so zelo slabe. Ja, ceste so res slabe, ja, sem ravno prej dovoljen od šefa, preden pridem. Aha, ok, hvala vseeno. Živijo, šef. Pozdravljen, Marko. Ja, veš, ljudi me kličijo in se pritožujejo, da so ceste zelo slabe. Kaj bi lahko je šel malo splužiti zdaj tu? Morda me ne bodo več klicali toliko. Žal sredstva za pluženje ni dovolj, zato ne moremo začeti s pluženjem cest. Pričemo lahko šele, ko bo 5 cm snega. Prav. Adio. V redu, pozdravljen. Ej, živijo. Živijo. Marko z komunale, ja, prej ste me klicali. In bo okej. Nijamo dovolj sredstva, da bi že začeli plužiti. Okej, hvala. Uf, je fun. O, se vršil, po avto, a? Ja, je treba jeti, delat. Ja, kako bomo je tu prešli? Ja, ne vem, ti mi povej. Jelej, če mi daš kartico, ti bo prišel na 80, zdaj pa lahko mi daš 50 evrov na roko in sva rešena. Da ti tudi je 50. Zvod. Zmenimo. Avto je pred garažo.